Predstavljam vam vozilo Volkswagen Tiguan, letnik izdelave 2019, 145 tisoč pa vloženimi kilometri. Zadnji izpušni lanec, z manjšimi znaki korozije, nič višjega, v odličnem stanju. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik, v odličnem stanju, enako na desni, prema, vzmeter blažilnik, odlično hranjeni. Rezervoar za gorivo nepoškodovan, zaščita podvozja na levi strani, ter na desni strani, nepoškodovana. Spredje levo, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse v odličnem stanju, enako na desni, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse odlično hranjeno. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana, bijač spredaj, ima nekaj prask na spodnem delu. Ostalo je nepoškodovano, platišče spredaj levo, je nepoškodovano, pneumatika letnik 2021 za 3,7 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan, platišče zadaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik 2021. Za 6 mm profila. Odbijač zadej, ima nekaj prask. Vozilo ima nameščeno tudi vlečno napravo. Platišče zadaj desno. Nepoškodovano, pneumatika letnik 2021 z 4,7 mm profila. Prag vozila na desni nepoškodovan. Platišče spredje desno, nepoškodovano, pneumatika letnik 2021 s 4,6 mm profila.